se mi vedno zastavlja elementarno vprašanje. V čem je pomen ukvarjanja s preteklostjo nekega okolja? Zakaj se potapljamo v zgodbe njegove preteklosti? Zakaj nas to privlači? Zakaj je razmeroma velikemu številu ljudi tako početje preprosto užitek? Je razlog radovednost, nostalgija, možnost prepoznavanja lokacij in ljudi, strokovno zanimanje? Najbrž je sprožilec ugodja pri vsakem posamezniku drug, a dejstvo je, da je spoznavanje preteklosti prostora, ki ga dobro poznamo iz lastne izkušnje, na nek način navdihujoče. Sproža refleksijo o njegovi sodobnosti in prihodnosti, včasih pa tudi neposredne primerjave med preteklostjo in sodobnostjo. Občutki in spoznanja, ki na ravni posameznika in skupnosti sledijo iz teh bolj ali manj poglobljenih refleksij, so nedvomno nekaj pozitivnega, že zato, ker sploh so. Zlasti včasih, ko to isto okolje pretresajo intenzivne refleksije sodobnosti, pa se zdijo premisleki skozi optiko širšega konteksta razvoja mesta in premeni njegove identitete, tako rekoč nujno. Vsak od vas lahko pride in pove, kaj bi rad pogledal, kaj ga zanima in vsak dobrodošel in se bomo potrudili, če le kaj imamo o tem, da pokažemo, pomagamo, če se ne zna prebrati. Mislim, da lahko to vsi skupaj razumemo, ne, kot vabilo po branju te knjige, ki jo danes predstavljamo, kot vabilo v arhiv, če to želite. Jaz bi pa rada še enkrat ponovila to, kar sem rekla na začetku. Veliko sem v zadnjem času sodelovala vami, ki delate v arhivu, z arhivom kot inštitucijo in moram reči, da mi je bilo to sodelovanje res krasno in da se v arhivu marsikaj, kar se zdi druge, težko